končno po kolo. Že nekaj časa nazaj sem ga skonfiguriral sam v konfiguratorju, to bom tudi kasneje pokazal. Tako da že malo vem, kako izgleda, ker sem barvo pa vse lahko sam izbral. Poznal sem tudi ta model že na Pogi Challengeu, ful veselim, da vidim končno ga v živo. Odpeljemo lepotca domov. Čau! Dober. Jih je začelo državati, tako da ga moramo dati na suho. Kolo je doma, končno. Na hitro povem, kako je vsa zgodba nastala. Če se spomnite, na Pogi Challengeu sem takrat vozil Ridleya. To je točno ta model Falcon RS in takrat sem bil neverjetno navdušen nad tem kolesom. Ful mi je odgovarjal geometrija in vse to. Zato sem se v sodelovanju z A2U odločil, da zamenjam in da za sezono 2026 vozim tole kolo, Falcon RS. Imel sem možnost preko spletne strani Ridleya konfigurirati kolo. Se pravi, sem zbral sam barvo, preliv, opremo, feltne. Pri A2U pa so poskrbeli, da imam še isti zid, Archetype gume, ki so mi tako všeč, in pa pedala, za kar se jim ful zahvaljujem, da lahko sedim na sedežu, ki ga že poznam in bo bike fitting toliko lažji. Ok, okvir je M, kar je zanimivo, ker Willierje sem vozil na L. Mogoče ima Ridley malo drugačne modele in mi M načeloma odgovarja. Bomo videli, kaj se bo zgodilo na bike fittingu. Upam, da niko ne bo preveč jezen name, da sem vzel M. Feltne, ki so gor, so DT Swiss 1400 ARC 50, se pravi 5 cm, so bolj aero feltne, 1500 gramov težke. To je mogoče edina stvar, ki me iskreno moti, da so toliko težke, ampak so pa aero, so pa zelo hitre. Bomo videli, kako se bo obneslo in mogoče bojo feltne za kakšne klance za zamenjavo ali pa tudi ne. Bomo videli. Zaenkrat sem stehtal kolo na 7,4 v trgovini, tako da bomo videli prve treninge, prve dirke, kako se bo vse to obneslo. Oprema, ki je gor, je Dura Ace. Prvič, odkar kolesarim, bom vozil Dura Ace. Če se ful veselim sprobati top end opremo. Kaseta od zadaj 1130 trenutno. Tukaj si še želim malo zamenjave na 1134. Bom videl, kako se bo obneslo, ampak 1134, glede na to, da veliko tekmujem v klancih, bi mi mogoče odgovarjalo celo bolj kot 1130, ampak konfigurator žal ne dopušča nobene opcije glede kasete. Od spredaj prenos 52-36, se pravi malo bolj agresiven na ravnem in pa še zmeraj dovolj za klance, sploh če bom zadaj kombiniral z 1134. Ok, zdaj pa ena taka glavna stvar mogoče tega kolesa, en glavni dodatek tega kolesa je pa InPeak Power Meter. Gre za mlado poljsko firmo, ki jo lahko počekirate na Instagramu in delajo zelo kakovostne in natančne power metre. To bom seveda vse sam preveril na treningih, dirkah, kako številke se odzivajo. Gre za power meter, ki je na gonilki, dual, se pravi na obeh straneh. Polni se preprosto s kablom, z USB kablom, na obeh straneh ima konektor, priklopiš, polniš. Power meter ima tudi svojo aplikacijo InPeak, ki jo dobiš za vse telefone. Lahko ga povežeš, poimenuješ, narediš vse potrebne update, da bo deloval kot mora, pogledaš koristne podatke po vožnji, kot so razmerje moči levo-desno, tork, efektivnost, gladkost, pedaliranja ter druge analize. Power meter se preko aplikacije lahko tudi kalibrira. To narediš tako, da gonilko na desni strani postaviš v pozicijo 6 o'clock, pritisneš kalibracijo in pičiš na trening. Uporabljajo ga recimo tudi v Faktor kolesarskem klubu Kranj.
Ja, kot rečeno, sem si zaželel Archetype gume. To so 30 gume, te, ki so bile predstavljene na Tour de France in jih zdaj že nekaj časa vozim, tako imenovane Pogi gume. Meni so zelo všeč, ker so 30, so malo širše in zelo lepo primejo. Zaenkrat zgleda fenomenalno. Širina ne zgleda na teh feltnah tako široka in prav lepo se prilegajo. Meni je zelo všeč v živo, odločil sem se za mat barvo, kar mi zaenkrat ni žal, malo več bo treba čistiti, ampak to meni itak ne povzroča težav. Pa še ena ključna stvar, ki vam moram pokazati, čakajte, pridite sem pogledati tole od bliže. Evo ga, morski pes je že tukaj, že pripravljeno na akcijo. Tukaj zdaj lahko še vidite aerobalanco, ki jo ima Ridley gor, široka je 40. Naslednja stvar bo bike fitting. Malo pogledamo. Kar, tako. Sem trpel. Kar uleži se, sprosti se. To je enostavno reči. Malo boli, dobro. To po celem tednu treninga. To smo kar v redu. Narediš špičke. To v redu, nazaj k sebi. Super. Dobro, kaj sprostiš. Čisto sproščeno. Odlično. Še tole malo preverila. Kaj sprostiš. Malenkost boš bila bilo, tule smo pa malo trda robi. Še malo na notranji kolčni rotaciji delala. Bi bilo, a ne? Boš ti povedal. To mama gibljivo skorka bo v redu. Rotacija te malo matra, ostalo bo pa kar v redu. Zdaj še pa dej noge takle čist hriti, kakor gre. Še rahlo stisno mojo pest, daš roki ob telo in kar dvigneš parkrat medenico. Tako, pa spustiš. Pa še kar parkrat ponoviš, čisto odložiš. Pa konstantno skozi stiskaš. Pa odložiš, stisneš. Tako, stegneš nogi. Čisto sproščeno. Super. Pa se boš dvignil v sedeč položaj. Tako. Ok, dobro. Boljše, a? Ja, no fuj si lepo ravno. To zdaj v bistvu, ko si pregledal, to bo bi pomagal pri nastavitvi, ne? Mislim, pove ti veliko, ne? Dosti mi pove. Lahko se sklicujem na te ugotovljene stvari pri višini sedeža, koliko lahko gremo tudi v agresivnost, pa tak naprej. Ja, nič, danes režemo na poden. Robimo midva še sam čevlje preverila, preden se sedeš na kolo. Nakloni so ostali, nastavitev čevljev. To je še od Viljarja so čevlji nastavili. Ja, tako. Zato se tudi na tiste zadnje podatke sklicujem, da preverim. Nastavitev je ostala enaka, tako da izvoliš. A grem gor, ne? Greš gor. Jaz ti že povemla, kaj se bo zgodilo. Kaj bi rekel, Robi? Kaj čutiš? Od zadaj ne toliko, tu od spredaj bolj. Spredaj? Ja. Glede sedenja čutiš kaj? Ja, više bo šlo, ne? Ok, pa se ti zdi, da kaj po strani sediš ali pa kaj? Ja. Ja, ok. Ja. Sediš, ja. Desna stran je malo dol sedeža pa naprej. Je, ne? Ja. Pa upočasniš. Dobro. Pa kar pridi dol. Tele podatke, se pravi, gonilka 172,5. Yes. Isto. Ista. Se nisi odločil za trend? Ne. Kdo drug? Ampak zakaj pa misliš, da sem se usedel tako po strani zdaj? Ker ti višina sedeža to dopušča. Ker je sedež toliko nizko, da lahko ti zavzameš v bistvu kakršenkoli položaj želiš. No, vse to, ko sem se gor usedel, to sem pa nizko. Potem sem pa pogledal med noge, če tako rečem, pa sem videl, da nekaj čudno zgleda vse skupaj.
V bistvu ne, ker pač gledalci že nekako poznajo iz Pogi Challenge, gre za identičen okvir, ne? Ja, to je stvar, ki bi mogla štimati pri Ridleyju, a ne? Ja. Evo, izvoli. Kak je pa zdaj občutek? Boljše. Boljše. Tole je boljše kot nadzadnje. Ne vem, koliko tebe kje boli, ampak je. Faca je. Faca je pa podobno, ne? Redo, ja, treningi se poznajo. Malo se dela. Koliko trenira zdaj s trenerjem, kineziologom? 2krat na teden. 2krat. Mislim, enkrat na teden smo skupaj, enkrat na teden ponovim, pa spol zamenjamo. Se pravi, ponavljaš enak trening, Ja. 2 enaka treninga narediš na teden. V občutku se ti zdi, da bi še šla par milimetrov više? Mislim, lahko probava. Po kotu sodeč, glede na izkušnje, bi še lahko šla. Ker se ostaneš, lahko kar na kolesu ostaneš. Ne. Sedeš pa vrtiš. Čeprav ni okrogla sedežna opora, je lahko kar fejst po strani, tako da moramo to paziti. Boljše. Boljše? Takoj. Šla sva za cirka 3 do 4 mm gor. Ja. Bolj domač občutek. Ja. Super. Tudi feeling, ko vem, da je noter je zdaj 200 vatov, ne? Ja, Tudi, ko sem pritisnil, je bilo lažje, kot prej. odlično. Ja, minimalno ta klasična tvoja rahlo na desno stran, ne? To bomo težko, ker to ni nekaj, kar ti jaz lahko nastavim. V teoriji bi ti malo lahko, ne? Ampak Ja, jaz moram delati, ne? tako. Ampak zdaj ima 200 vatov občutek 200 vatov. Prej je imelo pa 250. motorček za 50 vatov vgrajen. Ja, 4 mm in motorček. Enako vredno. Glede tega tvojega sedenja, ne, ko te malo vleče, zaenkrat smo lepo našla sedež, ki ti ustreza pa vse, ampak brez težav imamo pa midva tekom sezone lahko, tako je to čisto normalna praksa zdaj, a ne, v teh časih senzorjem preverima in pač to še, ne vem, midva še nismo imela potrebe, ne. Ne. Jaz uporabim to takrat, ko ne najdemo nekak skupnega jezika s stranko. Uporabim zato, da lažje tudi stranki razložim, kaj se z njem dogaja, ko sedi, a ne. Ja. In če ima tukaj mogoče, da bi ti sede začel kaj nagajati ali pa kaj, malo lažje uskladila. Ne vidim potrebe vsakič to uporabljati, ker dejansko jo ni, a ne. Se da z izkušnjami pa s komunikacijo pa s tem marsikaj narediti, ampak ko pa je potreba, imamo pa možnost. Cool. Jaz ti zaupam. Me veseli, V obeh primerih. Hvala. Se še vedno čuti 200 vatov? Ja, ja. Super. Kako ti je krmilo, ko ga držiš? Prej, ko je še bil zid dol, Ja, sem najprej takoj pomislil, pismo, to je pa blizu. Zdaj, ko smo šla gor z zicem, se je občutek oddaljil. super. To recimo mi je super. Ker malo počakaj na tem položaju. Ja. Sama krivulja hrbtenice pa vse je taka, kot jo poznamo iz svojega predklona, tebi naravna, pogled naprej, omogočeno, ne. Na dropih tudi lepo dosežeš, Ja, bi imel kaj bliže zavorno ročico. mogoče, ja. To je zdaj nekje na polovico približano od tistega, kar je bilo, pa do maksimuma, kar ti lahko. Ker preblizu tudi ne sme biti, ne? Ja, vse to je zdaj. Ja, tle mi je to meni tako zanimivo pri tej geometriji tega Ridleya, da se tle tako lahko lepo uležem. To je največja razlika z Viljerjem. Ja, to mi je tako naravno mi pade. Ta najbolj. Ta niti ne toliko, ta je v redu. Ta pa mi je najbolj razlika od Viljerja. Desno zavorno ročico bomo izenačila levi, potem smo pa že kar blizu temu, a ne? Dlje, ko goniš, bolj se vlečeš, ne? In to imamo, Ja. to imamo, ne? To bo pa tudi na kolesu. Sam tam boš kaj govoril, zdaj da te ne govoriš, a ne? Ampak zunaj hočem reči, da bo... Takoj se poravnaš, ne? Ja. Čist. Ne pa bolj zunaj bo tudi malo drugačne. Ja. Ker gledaš naprej, primeš na drope, gledaš naprej. Odlično. Ja, sem fertik. Tako je. Ja, dober. Na moment zategnemo, primerjamo, pa zaključimo. Tu pa ne odstopamo, to je še pa staromodno. Če dela, dela.
Robi, moja midva še malo, ker je novo kolo, polaufala tep zavore, da jih tep ne bo treba, da ko se ti sonček pojavi, boš imel v nulo ulaufane zavore takoj v štartu. Cestni program pa ima štartala kar zadnjo, takole, a ne. Sprednjo, cesta je nastavljena in greva. To je laufan. Izvoli, Hvala lepa. zdaj si pa res pripravljen na vožnjo. Kaj bi pa mogoče vi spremenili na tem kolesu, napišite mi spodaj, ali pa če vas karkoli zanima, se gledamo naprej. Ena taka dodatna stvar pa še je, da je od zdaj naprej tudi podpornik kanala Shimano Slovenija. Kar pomeni, da bo več vsebin povezanih s Shimanom, Caring for your bike recimo ali pa kaj podobnega na mojem kanalu. In še več, organizirali bomo tudi Zwift skupinsko vožnjo, tako da ostanite pozorni, ker bo kmalu objavljeno, kdaj bo ta skupinska vožnja in se bomo lahko na Zwiftu malo podružili.